V bližnji prihodnosti naše osončje trofi misteriozna sila, ki ogrozi človeštvo. Je Nesrečo preživi major Rojko, sin znanega astronauta, ki je izginil, ko je prispel na Neptun. Ampak, ko se zbudi... Rojko, ljubi moj, vun je sami drek. Letala pada, vse posod gori, ljudi pravijo, da je to izbruh. Major Rojko? Ja, kaj bi rad? Ta misteriozna sila iz vesolja je povezana s projektom Liml, ki ga je vodil vaš oče. Verjamemo, da je oče še živ. A ta Rojko, da še živi? To pa nemam verjet. Tega... 16 let ga nisem bil, vsi so mi rekli, da je mrtev. Namen projekta Liml je bil iskanje naprednega zunajzemeljskega življenja daleč v vesolju. Ampak, oče Rojko je po 16 letih izginil. Ne pozabit, major Rojko. Vaš oče je tudi eksperimentiral z nevarnimi snovmi, ki zdaj ogrožajo naše osončje. Pojdite, Rojko, in raziščite ta problem. Zdaj, takoj. Kom bo zdaj šel, če te ljubim? Se veš, da jaz tebe tudi, Milena. Samo mor ni it. Za fotra in za vse ljudi na zemlji. Pripravite se na neverjetno izvenzemeljsko znanstveno fantastično pustolovščino, kjer se Brad Pitt na Luni bori s pirati. Kaj s tabo? Arr. Sem pirida ti okom ustaknem. Arr. Daš taki ko jaz? Arr. Ali bi raditi tato pek vrežem? Arr. Mrš gomot. Kjer se Brad Pitt na Marsu bori z eksperimentalnimi ponorelimi pavijani. Pa dobro, no foter, kam si te rino, ti no? In kjer Brad Pitt prispe na Neptun do svojega očeta in reši naše osonče. Ali pač? Brad Pitt je major Rojko in to je Ad Astra. V Mariboksu.